Živjela, medla sva Klara in Miroslav. Vi gledate Vamo tamo. Torej, jaz sem Podgurka. Tudi sem verjetno to jaz, ampak sem iz Srbije. Kar pa nama je skupno je... Dobra hrana! Današnji izziv za Klaro bo, da ugane, kateri je kateri čevap. Kako to misliš? Čevap je čevap. Joja, je, boš videla, seveda je. In vidi, kako sem hiter. Vidi, kako sem hiter pripravil tole, a? Je ti všeč? Kaj lahko, kaj začem? Lahko, seveda. Pa kaj pojem, kaj tako, ali kaj? Vzameš najprej od vsakega po enega. Ok. In da vidim, če boš... Pojedla. Ne pojedla. Uganila. Ugotovila, ok. Ja, ponovno. Če je čevap, ali če je kaj drugega? Ja, če boš ugotovila... Kater čevap? Kater čevap je tam, ne vem, ajde, najprej vzami tega. Smo prvi čevap. Velik. Diši. Je čevap? Čevap je čev. Je? To je najbolj pomembno. Ona zdela je 3 dni pozneje. Kakšen čevap pa obstaja? To je pa čevap. Ja. Leskovački. Bravo. Res? Bravo, doktor, bravo. Delicious. Delicious. Kako to vkusno. A drugače duši. To je isto, to je, mi se zdi, da je to čevap. Ja, je. Sarajevski. Ne meni, re? Ne vem, kaj drugo obstaja. Na srednji. Ti poznaš, a vidiš da že poznaš 2 vrsti. Ona že 2 vrsti obvlada, ej. Sarajevski pa... Leskovački. Joj, bravo. Ajde da vidimo tega. Dolg. Svetu. Diši. Piščanči. Mislim da je to čevap. To je piščanči. Kako veš? Diši. Obstaja od čevapčiči piščanči. Kako pa zdelo, najkrat 3 vrste baš. To mi ni jasno. Pa čevap je čevap. Bravo, evo. Bravo, ovo je, imala je prvo. Tako da, 2, 1. Tako da imaš en poskus, da vidim če boš tega ugotovila, ja. Majhni, rijalni. Predpostavite, to je verjetno kaj? Čevap! Bravo! Odlično ti gre. To je pa, zdaj mi je pa že zmanjkalo. Čevapu. Navadni. Meni se zdi, da su zmanjka čevapu. Navadni? Je. Je? Je, svaka čast. Ne, seveda ni. To je pa... Kaj, kaj si nesramen? Bože, to ti je goveji. A ja, no sej. To ti je goveji. Čevap. Takoj vidiš, ej, takoj vidiš. Vidiš razlike. Lej, ne. Jaz sem Slovenka, pa sem 2 od 2 do 4 zadela. Da vidim tebe. Ja sem zdaj pa malo lačen, ko sem videl, kako tebi gre. Upam, da bo ostalo kaj za mene tukaj, kako ti zdaj. Rokomit. Ajde. Pa pa da vidimo tebe, Srba, kako ti tole. Adio. Miroslav. Se dolgo roko mila. Vidi, pa nič gledat. A dobro. Vidi, kaj si mi tukaj vse pripravila. Ja, izvoli, zate večerjo, dej, ajde. Navali. Glejte. Čevap. I miris, i ukus. Čevap. Navaden. Navaden, kakšen navaden? Moraš povedati točno. Običan. Ja, se ti ne razumeš. Se ti običan čevap, pravi čevap. E,
naj ti bo, ampak veš kaj, ne? Enga smo narobno uvedel. Ker je? Svinski, nenavaden. Pa navaden je svinski, se vero pig, to je ko nas navaden. Mi svinje imamo na ulici. Klari je res šlo, res dobro šlo. Ne, res šlo dobro. Je dobro šlo, uglavnom. Mislim, da sem kar dober povedala, kater će vap, ne. Meni se zdi, da ni. Tudi Mero s nami je naredil napako, tako da pustimo podrobnosti. Dobro, ajde, ne bomo šli tako v podrobnosti. Dejmo tega dokončati. Dogatek. Ampak, dobro, pustimo zdaj čape. Dej mi ti pove, kaj pa ti drugač kurratiš? Tukaj v Sloveniji, pa jaz ko grem tam v restauracijo, jaz najraje jem štrukle. Štrukle? Ja. Naslednjič jeva čvape pa štrukle. Može, zmenjeno. Ta današnji challenge mi je res bil všeč. Tak, masten slastni čevas. In če hočete, da narediva še kakšen tak izziv o tem. Like. Komentirajte. Subscribe in sharejte. Ne pozabite v komentarje napisati, kaj bi radi videli, da naredimo naslednjič. Zdrav pozdrav. Prav, to je lepe.